A ti si ta Mojca, zmagovalka velike otroške dirke. Mark, mene je tako strah. To je zame prvič. Vem, vedno je enkrat prvič. Ha, tu dobiš dodajo na aktualu. Dirka za svojo oddajo. Marka Stelic na aktualu. Kakšna tekma, jaz se še zdaj malo tresem, ampak Mark, neverjeten, svaka čast. Moj celo pa je bilo, sam še dve zmage do aktuala.